Prijeten pozdrav, cenjene gledalke, gledalci televizije AS, iz nove oddaje Župan za vas. V gosteh smo v majhni občini, vendar pravi občini, Kobilje, povsem na meji, na vzhodni meji Prekmurja z Madžarsko. Naš sogovornik bo župan občine Kobilje, Robert Ščad. Robert, hvala za povabilo. Takole v čudovitem vremenu smo prišli v Kobilje, kjer se seveda tako kot v vseh drugih občinah dogajajo stvari, ne glede na dano situacijo, ki je že za nami. Nekaj imate investicij, nekaj ste zaključili, predvsem kar se tiče okrog osnovne šole. Tako. Dobar dan, pa prav dobrodošli na Kobilju. Ja, tako je, ne. Kljub situaciji z epidemijo smo bili kar precej aktivni, seveda z določenimi omitvami, predvsem kar se društvenega družabnega življenja tiče, ampak delo je drugače potekalo nemoteno naprej. Zaključili smo investicijo energetske sanacije osnovne šole. To je bil projekt vreden 650 tisoč evrov, tako da se sedaj naši otroci prav fantastično počutijo. V novih prostorih je pa dejstvo tudi, da so tega več kot vredni, saj tudi na državnem nivoju, na vseh preverjanjih in tekmovanjih dosegajo kar zavidljive rezultate in jasno, ne, otroci so naša prihodnost, torej treba jim je omogočiti dobre pogoje in tudi privabiti še koga drugega v našo občino. Neke investicije pripravljate, razpise za kolesarske steze, tudi spremembo obrtne cone v stanovanjski del, ki bi ga občina ponudila mladim družinam, brško ne, demografski faktor je tudi tukaj v Kobilju vaše občine, kar tisti dejavnik, ki bo vplival na prihodnost življenja v vaše občini. Ja, tako je. Ne. Demografija je izredno kruta po celi Evropi, za Slovenijo v takšne majhne kraje, kot pa je Kobilje, pa to še toliko bolj očitno in intenzivno. Leta 2011 smo imeli 618 prebivalcev, v letu 2020 v tem štetju jih je bilo 545, tako da v teh 10 letih se je več kot za 10% zmanjšalo število. Kar je seveda tudi zaskrbljujoče, je pa tudi povprečna starost, ki je 46 let, povprečje v Sloveniji je 43. Ja, ne, in ko imaš take trende, je seveda treba nekaj povzeti, seveda si ne delamo utvar, da mi s čarovno palico lahko to kaj bistveno vplivamo, nekaj pa se zagotovo da. In seveda smo z pripravo strategije iskali načine rešitve, kako to spremeniti. Imamo obrtno cono, približno 3 hektarje in že dejansko 15 let, polovica je prodana investitorju, ki 15 let še ni naredil ničesar. Druga polovica je še v naši lasti in seveda ena od možnosti je ta, da uredimo moderno stanovanjsko naselje, tudi z pač moderno arhitekturo, namreč tudi samo Kobilje, ki je pomurska, panonska obcestna vas, ima tudi, kar se tiče občinskega prostorskega plana in zahtev stroke, določene omejitve, kako bi naj hiše izgledale. Tu moramo seveda slediti pač, bom rekel, starodavnim principom. Seveda na tistem področju bi lahko napravili neko novo stanovanjsko moderno sosedsko, ki bi bila privlačna za mlade družine. Vse to je seveda pol spet povezano z šolo, z komunalno infrastrukturo, ureditev infrastrukture, tako da tudi peljemo zadeve v to smer. Se pravi, nekako se nam zdi pomembno, da napravimo neko pozitivno diferenciacijo glede na ostale občine in ponudnike na tem področju. Mi smo le toliko oddaljeni verjetno od avtoceste, sama obrtna cona je toliko majhna, da verjetno ni dovolj konkurenčna v primerjavi z drugimi. Ne? Kar je še pa dejstvo je tudi to, da imamo izredno nizko stopnjo brezposelnosti. Če ima Pomurje 13%, imamo mi nekaj malenkost čez 8, povprečje Slovenije je pa 7,7, tako da nekih težav pri zaposlovanju ljudi nimamo, seveda vsi migrirajo oziroma delovni ali v Avstrijo ali pa v okoliške večje kraje. In seveda so se ljudje tudi so začeli razmišljati in se odločili, da bi Kobilje ostalo lepo, zeleno, majhno, cart in primerno za življenje, ne pa za industrijo. Ne. Tako da ja, povzemamo vse korake v tej smeri, da postanemo tudi neka razpoznavna, lepa turistična destinacija. Zdaj ravno pripravljamo razpis, ki smo se ga lotili skupaj z občino Lendava in Dobrovnik, to je kolesarska povezava med Kobiljem, Dobrovnikom in Lendavo.
Deloma smo že premostitvene objekte naredili v lanskem letu, no, zdaj pa je tudi bo tlakovana dejansko sama trasa in pač asfaltirana. Kar je pomembno za kolesarje, kar je pomembno za turizem, kar je pomembno seveda pol tudi za neke dopolnilne dejavnosti, ali to na kmetiji, ali so to razpršeni hoteli v zidanicah. Ideje je kar precej. Vse to sodi vašo strategijo? Strategijo, ki je pripravljena, osnutek strategije je že potrjen, sedaj še samo čaka potrditev verjetno na seji občinskega sveta. Tam ste zajeli to, kot ste rekli, nekaj veliko se ne da postoriti, recimo s čarobno palico, pa vendar Robert Ščap, župan, da pa se narediti in vsaj nekako za namcem pustiti neki načrt, neko strategijo, kako v prihodnje. Kaj še zajema ta strategija? Ja, tako je. No, zdaj, bom rekel, so upadala je sicer zadeva z pač ukrepi pandemije, smo pa to izkoristili in poklicali vsakega občana, tudi z aketnim vprašalnikom, tudi z individualnimi razgovori, da je sodeloval pri pripravi te strategije. Ne. Zelo pomembno pri tem je, da slišimo občane, kako oni vidijo Kobilje, kje vidijo trenutne probleme, predvsem pa kje vidijo Kobilje čez 5, 10, 15 let. Ne. Moram se jim res na tem mestu še zahvaliti, jih pohvaliti, izredno so bili aktivni, odgovorno so pristopili k zadevi in nanizali so kar precej takih konstruktivnih, dobrih idej, se pravi, ni to spisek neuresničljivih želja, ampak res realne in dobre ideje za prihodnost. Tako je, zdaj še to moramo potrditi na občinskem svetu in seveda potem gremo v izvrševanje vseh teh ciljev, ki temeljijo seveda na turizmu, na dopolnilnih dejavnostih, na ponudbi domače hrane. Seveda je zelo pomembna pri vsem tem tudi infrastruktura. Pomembno je to naselje, ki ga planiramo zgraditi, povezati z pločniki, urediti varno pot otrok v šolo. Ja, včasih vsakdanjem življenju mogoče nismo ravno zadovoljni z vsem, ampak vsem tem smo pa ugotovili, da pa imamo šolo, imamo trgovino, imamo pošto, neposredno v bližini je tudi lekarna v Dubrovniku. Pomemben nam je lepi, miren kraj, to, kar so poudarili kot vrednota, je pa res narava, družinska sreča in na tem bomo gradili tudi prihodnje. Pravimo, da seveda okvir nekaj vsebina, pa nekaj drugega še zraven. Jasno je, da društveno življenje nekako daje utrip tudi vaši občini, tudi vašemu kraju. Zdaj je pač zaradi danih razmer društveno življenje zamrlo, ampak verjetno se prebuja. Tu so društva, kot so gasilsko društvo, močno društvo vinogradnikov, kajti v okolici imate čudovite vinograde z odličnimi vini oziroma rujno kapljico. In vse to potem nekako konglomerat vsega tega daje potem verjetno mozaik, ki bi ga želeli kot župan imeti v vaši občini. Tako je. No, kar se tiče društvenega življenja, dobivamo pohvale z vsej strani, dejansko je to majhna, relativno majhna vasica, kjer so ljudje povezani in kar se tiče sodelovanja društev, lahko povem, da je to izvrstno, kot da skoraj ni zaslediti daleč na okoli. Ljudje so povezani, sodeluje marsikateri občan v različnih društvih, zelo dobro se dopolnjujejo in seveda na osnovi tega njihovega delovanja bomo poskusili spodbuditi tisti kanček še podjetnosti, da bi v popoldanskem času to, kar radi počnemo v prostem času, poskušali še prodati, hkrati privabiti še turiste v naš kraj. Seveda občina aktivno tu sodeluje z izvedbo organizacijo pohodniških poti, seveda kolesarska steza je tu izrednega pomena in zdaj bomo tudi prenovili v tej Litrubovi domačiji še skeden oziroma gospodarsko poslopje, kjer mislimo še dodatno dejavnost predstavitve Kobilja, bom rekel neko multimodalno zgodbo, ki bi šla od zgodovine do današnjih časov z vsemi možnimi produkti, ki jih mislimo tudi uvesti.
Verjetno glede tega zelenega turizma, pa to sedaj malce že ukrepi popuščajo, praktično skozi Kobilje grejo prav te peš poti, kolesarske poti, Martinova Pocene, ki tu pri vas začne. Potem je seveda veja Jakobove poti, ki se začne. Pričakujete seveda sedaj v tem poletnem času, da se stvari so poenostavile, so sprostile, da bo zopet Kobilje na ogled številnim gostom, predvsem iz drugih držav, ki prihajajo sem. Tako je, ne. Seveda, to sta recimo dve rdeči niti, ki sta izredno pomembni za nas in kar zdaj tudi ti pohodniki pogrešajo, da se z njimi pogosto pogovarjam, jih je pa res kar precej, so prenočitvene zmogljivosti, oni ne iščejo hotela, oni ne iščejo nekaj enostavnega, je ali tudi neki kemp, ki gramoznico imamo, treba jo pač ustrezno urediti in postaviti, ali to glamping koče, se z ljudmi jih nekako zainteresirati, da te zidanice, ki jih imamo, in jasno, to so investicije takšne, da si še lahko ob vinu, ki ga prodajo, tudi nekje dopolnijo svoj družinski proračun za kakšnim prenočiščem, spostavijo spet stike s temi ljudmi, ki prinesejo vedno še tudi kakšne novosti, ne? Tako da to je tisto, kar tudi ti pohodniki pogrešajo in kar smo tudi vsi izpostavili, da pa je vredno se v tej smeri pač angažirati v prihodnje. Ne? Konce meseca junija Slovenija praznuje 30-letnico samostojnosti, tudi verjetno v tele občini, tipični slovenski občini, branilki nekako vzhoda, pritiskov vzhoda. Boste na dostojen način proslavili verjetno to samostojnost, kakor tudi konce meseca avgusta lansko leto izpadlo občinski praznik občine Kobilje. Tako, ja. Ja, seveda, kar se tiče dneva državnosti, bomo imeli 23. proslavo v šoli, hkrati z zaključkom šole. Pomembno je, da v zaključku šole tudi ta najmlajše osveščamo v tej smeri. Ta glavna prireditev bo pa seveda 24. v četrtek na hribu svetega Martina. Najprej bomo imeli mašo, po maši pa seveda en kulturni daljši program, bom rekel tudi za starejše, tako da ja, to bomo seveda ustrezno obeležili, to je le pomemben praznik, pomemben dan, 30 let je od tega. Ne? Konec avgusta, zadnji teden avgusta, imamo občinski praznik, ponovali smo ga vedno, proslavili na aktiven način, športniki, upokojenci, gasilci, vsi smo imeli različne prireditve, povezane seveda z gibanjem, z športom. Ja, lani pač tega ni bilo omogočeno, ampak letos pa seveda, da bomo na ustrezno primeren način obeležili pa poklicali vse te naše občutke iz preteklosti tudi nazaj. Bodi tako srečno, seveda z veliko energije, Robert Čap, župan občine Kobilje, v dobro občank in občanov. Upajmo, da so sedaj res razmere takšne, da bodo omogočile hkratni razvoj, tudi hiter razvoj vaše občine. Strategija je zastavljena, ljudje so pripravljeni, domačini, in ne vidimo razlogov, morda še kakšen uspešen razpis, da ne bi Kobilju bilo v prihodnje čudovito in lepo. Tako, hvala lepa za dobre želje in dobro vam in tudi vašim gledalkam in gledalcem. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, to je bila današnja oddaja Župan za vas z županom občine Kobilje Robertom Ščapom. Spoznali ste en utrip, nekaj novega v majhni občini na povsem vzhodu naše lepe Slovenije. Z lepimi željami tudi vam in hvala za pozornost. Do prihodnje oddaje Župan za vas pa srečna.